leta 97 je bilo prvo vretje vina v amfori, tukaj pri mene poskusno, v ni majhni amfori od 250 litrov. Za mene je bilo tako odkritje, da ko sem videl vrednje mošta v amfori, res mi je tako prevzelo, da sem rekel, vse moje vino bo vrelo na tak način.